Pozdravljena, moja dva učenca Blaž in Darja. Dobar dan. Ustanite, da vidim, če sta kaj izrasla med počitnicami. A resno? Resno? Ja, čisto resno. A to si se ti dogovorila z njo? Nisem, ne vem. Dobro, no pa poglej, če sva kaj izrasla. A sva? Mija. Ja, Darja je malo izrasla, Blaž, ti si pa dober jedu. Nič ne porečem na to. Zdaj se lahko usedeva? Aha. Aha, dobro, hvala lepa. Ja, Mija. Don sta tukaj, da malo preveram vajno znanje. To bo šlo. Mhm. Ja. Prav? Si znala, zdaj, malo za hec, to še ni zares. Ja, v redu. Ja. Prvo vprašanje za Darjo. Predstavlji si, da sta tam dva moška, ki sta plešasta. Uh-huh. Katero od njih je bolj plešast? Je moje vprašanje. Če ne veš, preprosto reči ne vem. Oba sta plešasta. Noben ne more biti bolj plešast, če noben nima las. Vse je čist logično, unka ima večjo glavo, ne? Bravo. Blaž? A gre že zares? To še ni zares? Ja, je. A to je zares, dobro. Zdaj pa še ni, no. A ja, zdaj še pa ni, velja. Blaž, ti mi pa nekaj pojasn. Zakaj me nisi povabil na noč Modrijanov? Težko vprašanje. Obljubim, da bom drugo leto to popravil. Velja? Pa mama naj pride v šolo. V redu, Maja, velja, ji bom rekel. Sedaj ne morem verjeti. Velja. A še kaj? A gre zdaj zares? Ja, zdaj pa ti zares. Velja. Poslušaj me. Unka prej ve, naj dvigne roko. Prav. Beli zobje, pa še črni so vmes. Trebuh raztegnete, vabi na ples. Blaž. Harmonika. Bravo. Sem vedel. Luknja pri luknju mes oske poti. Na vsaki si viši, če strah te ni. Kako? Na vsaki? Si viši, če strah te ni. Pa luknje so. Kako? Luknja pri luknji? Luknja pri luknji, vmes oske poti, na vsaki si viši čest... Lestev. Ja, bravo. Bravo, Darja. No, Darja, tep se pa vidi, da so fantje k tep po lojtri plezal gor. Se ti vidi, da so ti fantje po lojtri plezal. Mija. Aha, Mija. Dobro, dobro si naj zašolala, a te lahko še midva nekaj vprašava? Ja. Še vedno rada poješ? Ja. Zelo rada. Katero nam boš nocoj zapela? Zemlja pleše. A lahko mi da kar v klopeh počakava? Ja. A lahko zapleševa? Ja. V redu. Super. Izvoli, vzami mikrofon in nam zapoj še eno. Mija, bravo, izvoli.